Dobro jutro. Evo, odgovorni državljani su se zbrali da reče odločan ne PKP-u 10. Upam da vi ne spite in da se nam pridružite čim prej pred parlamentom, ker je treba reči temu terorističnemu zakonu ne, ker ukinja vse naše pravice in ukinja sploh demokracijo. Uvaja diktaturo. Vse so nam to pripravili oni v PKP-ju 10. Zaradi tega dvignite svoje riti in pridite pred parlament povedati ne. Dejmo, hitro. Evo, zdaj nas bo policija očitno napadla. To je ta fora. Zdaj bojo pritisnili. Hočejo izzvati pač nemir. Prvo so nas pustili, zato ki zdaj pa hočejo izvat nemir in nered med ljudmi, ker nas hočejo potisniti zdaj nazaj. Prvo te spustijo noter do parlamenta, zdaj pa ukazuje umik. To je igra naše vlade preko sužnjev policije. Suženska policija vrši represijo. Spustili so luknjo v ograj. Gledajte, luknjo, da so ljudje šli noter, zdaj pa nas silijo ven.
Evo. Okrepitve prihajajo. Prvo so ljudje spustili do tukaj, spustili so luknjo v ograji, zdaj pa hočejo narediti incident, da bi ljudje potisnili ven. Uživo. Kaj je zdaj? Evo nas. Evo naju, dva borca. Do zmage nad koronskim fašizmom. Za svobodo slovenskega naroda. Res je. In? Pa gre, čoj. Gre. Prvo so nas spustili noter, zdaj pa hočejo incident narediti. Kao zapustite varovano območje. Ja, to bom zdaj še pizdarija, ne? Ja, upam, da ne. Kaj bomo? Se bomo borili? Kaj smo že? To ti mi že vlaki se pritepati pizda. Čuje? Čuje? Mi zdaj iščemo, veš? Mi zdaj iščemo najboljšega ponudnika. Zato da bomo začeli nalagati. Okay. Ponudnika. Ja, to bo stalo 50 euro na mesec. Vse eno, več najmanj, 60. Kristjan M. Župančič, profesor Mastnak, opasna garnitura. Ok. Ja, ja. Svoboda! Ej, dej, grem jih posnet, jer uživo smo. No, daj, idi, idi. Pa, ja na Zoom, tu lahko. Na Zoom. Ja, ja, se pogovorimo. Ok. Evo, že pritiskajo. Kaj se bojite, nervnih posledstvih? Bojite, kdo v gas, ne? Kaj se bojite, ne? Naprej! Svoboda! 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 Jesene su... Naprej! Pa za kuga?
vprašati. Pa, kaj vi morate meni ukazovati? Jeste pa vi? Ja. Zato ko imamo pooblastil za to, da spraznimo varovano območje. Vi imate pooblastilo, da vodimo to državo. Sej to je Tark Republike. Tark Republike je... To je naša država, ni vaša. To je naše. To je naše država, ni vaša. Naš je Tark Republike. Varovano območje imate tam noter, na tole javni prostor, jebite se. Javni prostor. Fuck you. A ni naša država, ali kaj? Ne, očitno pa je. Očitno od Janše. Čigava je država. Od Janše, pa od Hojsa. Ustreljite te ljudi, iz Boste, kar ste bili u Pa bomo končali. To do nijo želka. To so še samo zadnji. Dajte, prosim, upoštevati, kar smo vam... Ne bom, se kar treste, vaj. Policaj je težko kar treste. Ja vem, ampak kdo nas upošteva, Peter? No, pa nas upošteva. Kdo nas upošteva? In v miru lahko izražate ta svoja mnenja. Ja vse smo te v miru. Mi nikomu nič nočemo. Ja tukaj stojimo v miru. Stojimo pred hišo, ki je naša. Bolj v miru kot tako, lej. Ja, res, ne moramo biti bolj mirni kot to. Edino je, da gremo noter. Mirni smo, pismo. Se nič nočemo. Če ne bo suzivce, ne gremo. A če ne bo suzivce, ne gremo. Mi vam ukazujemo. A pa vse je nam suzivce. Dobro, ne rabi moj silak, če nam opuštivo. Naj probajo. Se moram. Noc, pa ne. Ja veš to. Zladi fanke ste. Ja, ful, ful. Ja, guma, nisi še ni dal na vodini. Daj, še otrok pisno. Ja, šmrkaraj. Šmrkaraj. To so otroci pisno. Mene čujem, da se kurcaji tem ono uprejo, tem ono kar se podaja. Jaz sem otrok, je tako stare, kot ste vi. Ja. To sploh šole niso končali, pisno. Ja, ne predstavljam se, da moram otrok, da so Na lastni, Moj sin je tudi medicinc in ve, kaj se dela. Vse so podatki na emi, ne? Sramneži. Vse iz statka so to šli, ne? Pa to ne možete. Sin je v Združeni narodi, BFO in EME, to je banka, ki dela določi v državi, koliko denarja bo dobila, banka, in oni se stavijo pravila. Ja, boš dobil denar, to boš cepil 70%. Če ne boš cepil 70%, ja, zapremo pitic. Ja, najhujši, da ne morem tega, razumeš, kot bo kot narod. Ja, pa oni ne razumejo, oni ne razumejo. A razumeš, zato, ker se končuje, ker so vredno, zato to tako stiske. To je jasno, vse si vemo, da se spravimo za mno. Jesa, to prava kupa, da se pogledaš, ki se pil, da ne, ampak da bi pogledal svoj odrpo. Zadnje bi lahko stali tam prej. Pa prej bi stali, ja. Zato ne vem, tak te kusti.